Ej, a zdaj, ko delava video, moram še vedno reči, you go girl. Seveda, zato da ljudje vidijo, kako to seksi in kako ta seksost zgleda. Sva se pa vidimo skladila z majčko. Ja, pa res, ja. Ja, to so posebne majčke, ki smo jih dali. Če si pa zdaj pobrendala, ne, vse edicije. Ja. Špela, to sva dala delati v posebne malčke za en drug podcast, ki ga delava. Sodelava skupaj z 2 kolegoma in govori o politiki, ampak tale zdaj, ki ga delamo, Met in čaj, in to je prva video. Vse je prva, Aljaž, ne? Jaz se ne spomnim, da bi video delala kdaj. Jaz tudi ne, ampak evo. Okay. No, tukaj smo. Tukaj smo, podcast je Met in čaj, se mu reče. Govorimo o medijih, o trendih in to z ljudmi, trendih, dobrih in slabih praksah in to z ljudmi, ki delajo v medijih ali pa so z mediji na nek način povezani in sva zelo, zelo vesela, da tokrat lahko pozdraviva doktorico Špelo Trefalt. Živjo. Živjo. Pa ne vem, če nisva kar ene par let skoraj bila v kontaktu, ne dogovarjanja za ta podcast, ampak sem res vesela, da so se tokrat zvezde poklopile. Tako da, ja, kar enostavno je bilo tokrat, lepo se je šlo, sem vesela. Ja, Špela, kako ste? Čist na začetku. V Bostonu, ne, ta moment. Zdaj sem, ne prav v Bostonu, živim 1,5 ure na odvisno od prometa severno od Bostona, na obali uživam in v četrtek prejšnji teden sem predavala zadnjič pred svojim sabatikalom, ki se mi začne čez par tednov, se pravi, zdaj samo še pospravljam, ocenjujem zadnje eseje in izpite in potem bom eno dobro leto prosta. Se zelo veselim. Za potovanja ali kaj drugega? Intelektualna prenova je cilj tega premora. Potovali bomo zmerno, ker mož bo delal, ne, in on je zdravnik, tako da nima take prenosne službe, ampak bomo že čez poletje z punčkama, mojima hčerkama malo dlje v Sloveniji kot ponavadi in potem računamo, da mogoče se nam uspe tudi iti v Tajvan, odkoder je moževa družina, on je tajvanski Američan, tako da bi šli pogledati, odkot prihaja tista stran družine. Dobri plani, Aljaž. Kako? Ne, kar izvoli. Ja. Doktorica Špela Trefalt, nekako je v navadi v tem najnem podcastu, da goste na začetku povprašava, ne, kakšna je njihova medijska zgodba. Da kot je nekoč rekel pokojni Jernej Šugman v vlogi Vesota, medijsko gledano, kdo si, kam greš? Kam grem je bolj nikamor verjeten, kar se medijev tiče. Ampak odkot prihajam, jaz sem prvič bila na televiziji, ki sem bila še zelo majhna, se mi zdi, ko je oče delal trimski test in tam se spomnim, da smo enkrat bili v tistih, trimčkali smo, no, kot se je rekel takrat. Potem pa še v osnovni šoli, v 3. razredu, se mi zdi, sem začela snemati skeče, tudi v očetovih oddajah, potem pa nekje v gimnaziji, se mi zdi, sem naredila avdicijo v mladinskem programu in nekaj časa tam delala, en kratek čas na Dnevniku in potem nazaj v razvedrilnem programu vodila par različnih oddaj in potem, ko sem končala faks, začela delati v drugih vodah. No, sej, mogoče ravno to, ne, ker je ne mi zdaj zamer, če bom se narobe časovno orientiral, kot se temu reče, ampak kaj je bilo to? Sredina 90-ih se mi zdi, da ste bili zelo prezentni
na televiziji. Ne? Aha. In mogoče čist za zdaj, danes ne, lahko z mečke romantike gledamo na tisti televizijski čas. Marsikdo, ki je takrat delal in se z njim pogovarjava, gleda z romantiko na tisti čas. Kako pa vi vidite z te časovne distance tisti čas na televiziji in vaše delo takrat? Ja, mislim, kako bi nekdo, ki je skoraj 50 not, ne gledal romantično na takrat, ki je bil 25, ne. Seveda je bilo romantično. Super je bilo. Mislim, mi smo bili krasna klapa takrat, ne, luštni prijatelji na televiziji, in to je bilo pač eno obdobje mojega življenja, ki je bilo res, bom rekla, nenavadno. Ne? Jaz sem zelo hvaležna, da sem imela tako izkušnjo in sem res uživala tisto obdobje. Ne? To je bilo, kar prav ste rekel, sredina 90-ih, mogoče zgodnja 90-ta do sredine, ne? Tam nekje. Ali pa malo še čez sredino, no? Ampak takrat smo delali Igre brez meja, to je bilo čudovita izkušnja, ne? Za vse nas verjetno, ki smo bili takrat del tega, midva z Gregorjem Krajcem, pa Eva Longika in Marijo. In so bila potovanja, so bili krasni ljudje in res tak občutek, ne, da si del nečesa zabavnega in popularnega in lepega, ne, tudi za nas, ki smo to ustvarjali. Pa seveda videli smo krasne kraje in ta atmosfera, ne, ki je bila na Igrah brez meja, je bila res nekaj prekrasnega. A je tega ni več, ne? Tega ni več, ne? Ali? Iger brez meja? Ja. Mislim, da nisem ne vem. Zasledila. To je bilo res lušen, fajn projekt, ja. Super. Ja, ne vem, a so še ali jih ni več. Jaz še na Facebooku sem nekako povezana z eno stranjo, ki je Jeux Sans Frontières, ampak ne vem, ali to še zdaj, da to še poteka, ali je to sam pač nostalgija, ne vem. Ampak ti si bilo res lušno, ne? Ampak jaz sem pač to delala ob faksu, to se zdaj sama sebe smejim velikrat, ne? Ker zdaj sem pač prfoksa na faksu, ne? In tukaj v Ameriki je režim čist drugačen, vsaj kot je bil takrat na pravnem faksu, ne? Ko sem jaz na pravni faks hodila, ker ko jaz svojim študentkam povem, da nekaterih profesorjev nisem videla do izpita, si to ne znajo predstavljati, ne? Ker tle je drugače, tle je pač prisotnost več ali manj obvezna, oziroma so posledice, če ne prideš na predavanja, in tudi ni tako, kot je bilo v Sloveniji. Takrat se niti ne vem, kako je v Sloveniji zdaj, ampak takrat je bilo tako, da je bilo 100% tvoje ocene tisti končni izpit, ne? In še na pravnem faksu je bila večina izpitev ustnih, tako da je bilo to čist nekaj drugega, ne? Tle pa pač ta zadnji izpit ne sme biti več kot 25% ocene in tako naprej, ne? Tako da morajo ljudje hoditi in delati sprot, ne? Ampak ja, tisti so bili krasni časi in ena taka mladost, ki je res, bom rekla, sem hvaležna in vem, da sem imela srečo, ne, da je to lahko tako, da sem lahko bila del tega. No. Pa še ena oddaja bila, ni bila takrat tista, jaz se spomnim, da smo jo gledali, Hugo, ne? Iskanje Hugota, to ste tudi sodelovali. Hugo je bil najdaljši. Ja. Tukaj smo bila z Gregorjem Krajcem. Ja, in najdlje, mislim, da je Hugo je bil, zdaj bom, ne vem, mogoče bom narobe rekla, ampak 5 let, 7 let, ne vem, koliko časa smo delali, dolg. Ja, in tisti je bilo, to se spomnim, je bilo pa še v Sloveniji, ne, ko sem bila še v Sloveniji. Jaz sem odšla iz Slovenije, ko sem bila 28 let stara. In
že tam se mi je dogajalo, ne, da je en odrasel človek prišel do mene in rekel, ker sem bil jaz mehen, sem gledal Hugota, je bilo tako fino. Ne. In že takrat sem se sama stara zdela, ker je tako, pač, ko vidiš odraslega človeka, ti se bilo za otroke, ne, oddaja. Ampak vse to je bilo fino, ja. Jaz moram priznati, da je še danes, ko včasih Gregorja Krajca vidim, ne, me ima, da bi prišel do njega in rekel, živijo! A se spomnite tega igralca Macaulay Culkin, Sam doma, seveda, to smo tudi gledali. No, model je pred, par meseci praznoval 40 let, pa je tako tweetno ali je dal na Facebook ali nekam, guys, do you wanna feel old? I just turned 40. A veš, nekaj takšnega, ko vsi ga seveda poznamo, ker je bil tisti otroček in smo z njim rastli. Pač tisti filmi so bili, še vedno so, obvezen del božično-novoletnega programa. 28 ste bili stari, ko ste šli v ZDA. To je bilo takrat na šolanje, pa me kar popravite, če se motim, ne? Ja. A je ta podatek, da ste prva slovenka, ki je doktorirala na Harvard Business School, a je ta pravi? Ja, kolikor jaz vem, drži. Ja. Bila sva takrat 2 Slovenca nenadoma, ne, na Harvardu. Gregor, zdaj se pa ne spomnim njegovega priimka. Bodo poslušalci pomagali, ko bojo poslušali. Ja, on je tudi na Harvard dodiplomski študij študiral, ne, on je bil veliko mlajši od mene, ker je šel direktno iz dodiplomca na doktorat. In jaz, in Gregor je Matvos. Gregor je pred menoj doktoriral, ampak on ni Slovenka. Tako, ja. Okay. No, kako je to bilo za, vsem ste bili prvi, pa Harvard Business School ima to nek svoj renome. A si je bilo to zelo treba utirati pot, ali je veljalo samo, kar znaš, to pokažeš, ocena je ocena in... Lejte, zmer je tako, ne, če ti uspe, ne veš, koliko težko je bilo, ne, mislim zdaj, če govorim o tem, kako sem prišla v program, ne. Jaz se spomnim ene statistike takrat, da je bilo več kot 1000 prijavljenih, pa pač 20 so nas vzela, ne, se pravi, to je približno 2%, ne. Ampak pač jaz sem se takrat prijavila, jaz sem končala MBA, a ne, in se odločila, da bi rada več časa preživela v šoli, ne? In sem se takrat prijavila na 10 doktoratov in od 10 sem bila na 4 sprejeta. Ne? Zdaj, iz današnje perspektive vem, ne, da je bil Harvard v bistvu, bi rekla, mal netradicionalna pot, ne? Zaradi tega, ker je ta moj program bil bolj, kako bi rekla, ne. Na Harvardu so takrat poskušali vzpodbujati bolj, bi rekla, inovacijo in tako, da pač vsak najde neko veliko vprašanje, na katerega bo našel odgovor in tako naprej. In manj je bilo tega pristopa, ki je drugače bolj klasičen na nivoju doktorata, da pač ti z nekim mentorjem delaš najprej na mentorjevem projektu, pa pol nekako si neko svojo, nek svoj košček, a ne, tam ven vzameš. Na Harvardu v teh programih, kjer sem bila jaz, ni bil ta pristop, ne, je bilo nekako bolj sink or swim, kakor rečejo tle. Ne. In zame, ker sem imela, mislim, ker nisem imela pojma, ne, sploh kako akademski svet deluje, nikoli nisem imela ambicije, da bi bila profesorica, bi bilo verjetno boljše, če bi šla na kakšen program, kjer bi imela bolj tako, ne, mentorstvo, kjer te en mal za roko drži, ne. Ampak, ne, je bilo, kar je bilo, naučila sem se ogromno, trpela sem tudi fajn,
to bom rekla, ne, je bilo res tako, no, preizkušnja tist prvič v življenju, da sem in nekako imela občutek, da sem res na robu mojih intelektualnih sposobnosti, a ne, ker je bilo res zahtevno, no, zahtevno, ne. Doktorat je pač tle v Ameriki je na teh področjih, ki so meni bolj poznana, je ponavadi 2 leti predmetov, a ne, kjer pač hodiš na predavanja in delaš izpite, potem pa dizertacija, a ne, z nekimi vmesnimi še stopnjami, no, oziroma koraki. Ampak te predmeti, ki sem jih morala narediti, so bili strašno zahtevni zame, ne, delno zato, ker čeprav sem odlično govorila angleško, a ne, nisem imela besednjaka strokovnega sploh, a ne, tako kot ga zdaj nimam v slovenščini, ne, jaz zdaj v svojem delu po slovensk ne znam dobro govoriti, ne, ker nimam besed. Ampak, glejte, tako, skozi sem prišla, kot sem rekla, z veliko težavami, ampak vendarle uspešno, a ne, in če ne bi šla skozi to izkušnjo, ne bi imela svojega moža, ker on je dvojček od enega od mojih kolegov z doktorata, ne, tako da se je vse splačalo. Dobro, zdaj nekako profesionalno ste že pač povedali, ne, da je šlo za 2 popolnoma različna svetova. Kaj pa, ampak niste povedali, zakaj? Kaj mladega človeka, ne, in recimo, da smo po 28 še vedno mladi, mislim, da sem tudi pri 40 plus še vedno mladi, kaj nas je sploh gnal čez? Se vendar doma je vse v redu. Doma je super. Zakaj bi sploh šli kam? Ne, vse imamo morje, pa imamo Alpe, pa imamo ne vem kaj, pa televizijo, pa radio, pa cel kup cajtnegov. Kaj človeka sploh vendrina pri teh letih in v tistih letih? Ja, veliko okoliščin je bilo, ne, ki so mene do tega pripeljale. Najprej moram reči, da čeprav nisem to zmer malo rečem tako z nasmehom pa v šali, ampak nekaj je na tem, ne. Jaz zmeri rečem, da sem bila v prejšnjem življenju kavboj, ne. Ko sem jaz se začela angleščino učiti, in to je bilo, moj oči je, takrat smo še na vasi živeli, in je moj oči organiziral popoldanski pouk angleščine za tiste otroke, ki so bili v 5. razredu, ki so se v šoli učili, pa ni bilo prav na visokem nivoju. In midve z Nežo, z mojo starejšo sestro, ki sva bile takrat 2. pa 3. razred verjeten, ali pa mogoče 3. pa 4., sva tam zraven sedele, ne? In ko sem jaz se začela angleščino učiti, jaz sem imela občutek, da sem jaz to že enkrat znala, ne. In to ameriško angleščino, ne. In ne vem, mi smo tako se mi zdi približeni ista generacija, ne, tako da takrat, ko smo mi gor rastli, nismo tako imeli, ni bilo vse v angleščini, ne, tako kot je zdaj, ne. Tako da ne vem, kako da sem imela ta občutek, ampak tako se mi je zdelo. Pri 13 letih, ko sem bila 13 stara, smo šli tisto poletje s starši v Ameriko, tudi moja starejša sestra, pa oče pa mama. In takrat smo šli v Cleveland k Slovencem in izseljencem, ne, pa potem v New York pa v Washington DC. In takrat se spomnim Washington DC, ker sem jaz prišla, sem rekla, to je tukaj sem jaz doma, to je prekrasno. In pol, ko sem šla s faksom ponovno v 4. letniku, nisem imela iste reakcije na Washington, ampak kljub temu se mi je zdelo, da tukaj je nekaj zame, no, tle je nekaj zame. Zdaj, Slovenija je bila zame komplicirana, ne, zaradi tega, ker pač delno zaradi moje medijske izpostavljenosti, pa seveda zaradi očetove, ni bilo, bom rekla,
udobno, no? Meni ni bilo udobno, ne? Ali pa prijetno, ne? Ker se je vedno zdel meni, da po eni strani, da nimam zasebnosti, ne? Pa zdaj se to tudi še iz mojih ust pride, se sama sebi zdim, da pretiravam, ne? Ampak takrat je bil pa, sem imela tak občutek, ne? Da nisem imela zasebnosti, pa ja, sej to je tudi zasebnost, ne? Jaz imam rada zasebnost, no, tako. In to, kar so se ljudje pritoževali, recimo, tako tisti, ki so bili v Ameriki, ne, da si tako anonimen, ali pa recimo živiš v bloku, pa si anonimen, ker ne poznaš svojih sosedov, pa to. Meni to kar paše. Ne vem, taka sem, ne, da jaz nisem v drugih, še ena, da nisem v poslih v drugih ljudi, pa drugi ne v mojih, ne. In tako, Amerika je pač velika in se mi je zdelo, da je to, da tukaj pa bi bilo to drugače, ne. Zdaj, to je čistko na eni taki psihološki ravni, kar me ne bi sem prinesel, ne. Ampak v bistvu je bila zgodba, tisto, kar je bolj konkretno me pripeljalo do tega, je bilo bolj na službeni strani, ne. Jaz sem prvo službo iz faksa sem delala v McDonald'su kot Human Resource Manager. Ne? Jaz sem hodila na pravni faks, kar mi je blazno pasal, meni ta logika pravna odlično sede, ne? Oziroma nekako je to ta prava stvar zame. Ampak zelo kmalu že na faksu sem se zavedla, da delala pa ne bi tega. Ne? In pol, ko se je faks končal, sem tudi malo vlekla, zaradi tega, ker nisem vedela, kaj bi. Hotela sem biti tajnica, pa nekako starša nista bila najbolj navdušena nad to izbiro. In sem seveda gledala, kaj bi, in sem ta oglas videla, in ko sem jaz prebrala to, kaj Human Resource Manager dela, meni so se nebesa odprla, sem rekla, to je služba, pa to te plačajo za takle, to je super. In takrat sem tisto službo dobila, kljub temu, da v bistvu nisem izpolnjevala vseh pogojev. Eden od teh je bil, mislim, da 3 do 5 let izkušenj v te vrste dela. Ampak McDonald's je imel odličen trening, ne, interni trening, in dobra ekipa smo bili. In jaz sem tam uživala in super rasla in se učila, in sem se zavedla, da bi bilo fajn, če bi jaz kaj biznis razumela, ne, posel. Jaz nisem razumela posla in kaj pravzaprav, ne, zdaj kako Human Resource Management v to paše. In sem se odločila, da bom delala MBA. In zdaj pa na podlago tistega, kar sem prej razlagala o moji povezavi z Ameriko ali pa občutku povezave, sem hotela MBA narediti v Ameriki. In takrat je bilo še Ameriški kulturni center, no, seveda, ameriška vlada preko Ameriškega kulturnega centra je dajala štipendije. In jaz sem šla delati iz GMAT, ne, to je izpit, ki pokaže nekako, ki ga veliko poslovnih šol uporablja kot eden od kriterijev, sem zelo dobre rezultate tam imela in sem se nameravala prijaviti za to štipendijo in za fakse. University of Michigan je bil moj cilj, ker je en prijatelj takrat ravno se vrnil iz tega MBA-ja. In to je bil plan, potem sem pa dobila ponudbo za drugo službo, kjer je bil MBA tudi del paketa. In to je bil part-time program, kjer smo večino predavanj naredili v Italiji pa v Sloveniji, nekaj tudi v Avstriji, potem smo šli pa za en mesec približno v Ameriko, v Kansas, kjer smo naredili zadnji predmet in dobili, se pravi, diplomirali ali kako, magistrirali. Yes. In ko sem jaz prišla tja na tisti kampus, to je bilo prvič v življenju, da sem dejansko čutila
tako obžalovanje, ne, da nisem delala MBA-ja full time, ne, da nisem si dala te izkušnje, da bi bila na kampusu 2 leti, ne, kar je običajno MBA traja toliko časa. Ne. In sem se potem, mislim, res prav tako fizično sem čutila obžalovanje, ker tresla sem se in na jok mi je šlo in grozen žal mi je bilo. In sem se pogovarjala s svojimi profesorji in sem rekla, da mi jaz kar še en MBA naredila, full time v Ameriki. In so rekli, da to pa verjetno ne bo šlo, zaradi tega me nav je vzeli, ne? Ker ne radi to delajo. No, polka sem predavala na MBA-ju, mi je bilo jasno, zakaj to ne bi bilo v redu. Sem rekla, ja, kaj pa zdaj, ne, zdaj pa konc sveta in to. So rekla, kaj pa doktorat, ne? Sem rekla, kaj bi pa to pomenili? So rekla, ja, glih, tako si na kampusu, ne? Pa sem rekla, koliko časa pa? So rekla, ja, ne 4 leta. Kitajska, so rekli, to pa še bolj špol, ne? In tako sem se jaz odločila, da bom šla na doktorat, ne? Dejansko nisem imela pojma, v kaj se spuščam, ali pa, da bi rekla, da jaz hočem biti profesorica in zato bom šla delati doktorat, ne? Jaz sem hotela imeti izkušnjo na ameriškem kampusu in tako sem si to uredila. In to me je pol pripeljalo, ne, in pa ni bilo 4 leta, ampak je bilo 6 let, preden sem končala in pa sem šla tudi v službo, ne, sej pač veliko zgodb, dolga seveda doba, 6 let, ne, ampak v tistem času sem se odločila, da pač le ostanem in ostalo je zgodovina, kot rečejo. Profesorica česa točno je doktorica Špela Trefalt? Zdaj sem seveda vse pogledala na spletu in vas spremljam tudi že dalj časa, tudi zaradi tiste vizualizacije slovenskih znanstvenikov in znanstvenic, ki jo delamo na Metini listi, kje so naše ladje. V zadnje čase se mi zdi, kot da ste malo krmilo korigirali, ampak daj, povejte vi, no, specialistka, zakaj? Kaj nauči doktorica Trefalt? Ja, zdaj, mislim, moje raziskovalno področje je že ves čas od doktorata ravnovesje med zasebnim in poslovnim življenjem. In to je moja, bi rekla, rdeča nit. In me še naprej to zanima in še naprej delam projekte na tem področju. Že od začetka, odkar sem prišla na Simmons University, sem začela delati kot coach, ne, in kasneje sem tudi šla skozi izobraževanje za to in se akreditirala. Tako da bi rekla, ob strani delam tudi to, ne, se pravi, pomagam poslovnežem, ljudem kot executive coach. In v zadnjem času sem začela delati tudi nekaj raziskav na tem področju, ampak v bistvu še vedno je rdeča nit to, no, ravnovesje med zasebnim in poslovnim življenjem. Seveda je pa to zelo taka specializirana ali pa ozka niša, ne, tako da predavam pa veliko širše področje, ne, predavam vodenje, leadership, ne, projektno vodenje, human resource management, razvoj karijere, ali kako bi rekla to po naše, organizacijske spremembe in pač organizacijsko vedenje, ker veliko pač tako kot kar je potrebno, ne, na faksu. Zdaj bom jaz mečken couch psihologa, ne? Ta specializacija o razlikovanju oziroma ravnovesju med zasebnim in poslovnim, koliko zelo je to povezan ravno z vašo slovensko medijsko izkušnjo? Sploh ne. Tukaj mene je to bolj zanimalo iz področja, mislim, se boste videli, ne, verjeten kot rezultat tega pogovora. Jaz se pustim voditi, ne, v življenju.
jaz sem se prijavila na doktorate. Ko se ti prijavljaš na doktorat, moraš povedati, kaj nameravaš študirati. Ne? In kot sem povedala, zakaj sem jaz pravzaprav hotela na doktorat, jaz sem mogla se kar potruditi, da sem nekaj sproducirala, ne, kaj zdaj jaz hočem študirati, ne? Ker sem hotela reči, karkoli, vi mi povejte, sam da sem tam. Ne? No, ampak sem takrat potem izoblikovala neko temo za te prijave, ne? Ki je bila nekako se pravi, podjetja v državah v tranziciji, in kako human resources deluje. To je bila pač moja izkušnja iz McDonald'sa, kako smo predstavljali te ameriške prijeme in kako je to v Sloveniji neki jedelval, neki ni, neki je bilo čudno in tako naprej. No, in ne spomnim se več niti natančno kaj, ampak neko temo na tem področju sem nekaj tam oblikovala. Ne. Na koncu, bila sem sprejeta, ko sem rekla, na 4 fakse, na 2 sem rekla ne po pogovorih, potem sem imela pa 2 na koncu, ne, kjer sem se morala odločiti. Eno je bil University of North Carolina, UNC, in drugi je bil Harvard. Seveda, doma so vsi rekli, ne mislim samo v naši hiši, ne, ampak tako, kako ne bo šla na Harvard, če si na Harvard bil sprejeta. Ne. Ampak jaz sem imela res zelo dober občutek tudi UNC in dejansko je to tudi vrhunska šola. Ne. No, ampak kar je mene bilo strah, kar se Harvarda tiče, je bilo, da bom tja prišla in da se mi vzdel, da ne spadam tja, ne, da je to previsok zame, ne. In sem prosila, če bi lahko šla pogledati. Ne? No, in so tudi mi to dovolili, ne? Hočem reči, oni so plačali mojo karto, ne? Da sem lahko šla tja in obiskala kampus. In sem dobila občutek, da absolutno je super in ljudje so prijazni in nič ne bo to problem, za kar sem se tudi pol odločila, da bom šla tja. Ne? Ampak na poti nazaj sem brala revijo Harvard Business Review, ki sem jo dobila na kampusu. In v tisti številki Harvard Business Review je bil en članek o tem, kako ženske računajo, da bojo imele otroke kasneje v življenju in imajo potem težave za nositi. In jaz sem bila takrat stara 28 let, ali pa 27, kar se meni takrat zdelo že, da sem stara, za imeti otroke. Pol sem imela prvega otroka pri 38, ne? Ampak takrat še nisem vedela, da bo to tako šlo, ne? Ali pa skoraj 38. Ne? No, ampak meni je tisto tako zadel, ne, v srce tisti članek. Ne? In sem rekla, da bom spremenila temo in da bom to študirala, ne? Kako nas delo potegne in kako potem zasebno življenje nekako je na stranskem tiru, ali kako bi rekla. Ne. Meni so velikokrat ljudje rekli, ne, da sem dala delu prioriteto, ne, da sem namerno, ne, to naredila. In prav zanimiv, ker sem 2 dni nazaj pregledovala članek za eno revijo, nek tak je pač recenzence, meni se zdi reče po slovensko temu, tak je postopek, ko je znanstveni članek pošleš eni znanstveni reviji, potem urednik od revije poišče strokovnjake, ki anonimno ta članek pregledajo in dajo feedback, kaj je treba popraviti, ali če je v redu, ali kako ne. No in ravno dobesedno 2 dni nazaj sem pregledovala članek, kjer raziskovalec ali raziskovalna ekipa raziskuje točno to, kako imajo ljudje, reagirajo na službene priložnosti, takrat, ko v zasebnem življenju nimajo nekaj že, ampak upajo, da nekaj bo. Ne? Se pravi, zdaj končno je nekdo dela točno tisto, kar je sredina bila mojega zanimanja takrat, ali pa središče, ne, mojega zanimanja. Ker tukaj je komplicirano. Ne? Če imaš ti partnerja ali pa družino, pa dejansko gledaš, ne, tako kot jaz zdaj gledam, a bom šla domov, pa bom otroke dala spat,
ali bom ostala na enem sestanku ali na nekem, ne vem kaj, dogodku za študente. Ne. Zdaj je to drugačna vaga, ne. Ampak takrat je bilo pa tako, ne, a bom šla v službo, ali ostala v službi malo dlje, ali karkoli, ali bom kaj, ne? In to me je takrat pritegnilo, no, najbolj, kako si mi pravzaprav iz strahu, da bomo izgubili občutek, kdo smo, si v bistvu zapiramo neke poti ali pa zmanjšujemo možnosti, da bi se življenje razvilo tako, kot bi si ga želela. Ne. No, na koncu je bila moja dizertacija bolj splošna. Ne. Jaz sem študirala odvetnike v eni veliki firmi in kako sploh postavljajo meje, ne, okrog dela. In nisem se omejila samo na take, ki niso imeli recimo partnerja ali pa tako, večina jih je imela partnerje. Ampak takrat se je potem, mislim, kar je moja raziskava pokazala, je to, da ljudje lahko uporabljajo odnose v službi, se pravi s sodelavci in z predpostavljenimi, zato da lepše in lažje balansirajo. Ne? No in od tam so šle pol stvari naprej. No, katera odvetniška serija, TV serija je pa vam pol najbolj všeč? Kjero gledate? Kjero modno gledate? Marička. Zdajle, torej, moram tako povedati, jaz televizije ne gledam praktično nič. Dobesedno, ne. Mi jo sploh nimamo bi rekla, v prostorih, kjer živimo, ne. Imamo jo v 3. nadstropju, kamor gremo samo enkrat na teden gledati film z otroci, ne. V petkih zvečer imamo film. Ampak zdaj sta punce malo večje, ne, skoraj 10 in 7, in smo začeli malo gledati sem pa tja tudi kakšen drug šov. Ne. Zdaj sem pa pred par dnevi prebrala avtobiografijo oziroma bolje memoir, ne, kako se reče to po naše spomin. Ja, od Viole Davis. In knjiga je, mislim, čudovita. Jaz sem vedela malo prej že v življenju Viole Davis, ker je bila enkrat na konferenci Simonsovi in imela strašno težko otroštvo, ampak ta knjiga je čudovito napisana. Jaz knjige v glavnem poslušam, zato ker jih poslušam, ker se vozim v službo in to seveda ona bere, ne, oziroma bom rekla igra, ne, ker je seveda čudovita igralka in je kar film naredi, ne, iz tega, kako prebere. Skratka, sem čisto odpadla v Viole Davis in se nekaj, in že tle ona razloži, kako je ena velika stvar v njeni karieri ali pa velika prelomnica je bila, ko je začela ona delati eno serijo na Netflix, ki se imenuje How to Get Away with Murder. Zdajle, ta vikend, oziroma od četrtka, ta vikend, ja, tako, pretekli vikend, je šel moj mož obiskat svojo mamo, ki je zdaj na zahodni obali živi, kjer je Tomov brat tudi. Tako da sem imela svoj čas in sem čist noter padla. Binge watching. Tako se pa ne spomnim, binge watching. Mislim, otroke spat čim prej, pa gledati celo noč. Mislim, saj sem šla malo spat, ampak ne kmalu. Tako nisem not padla v en šov že od, kaj je bilo tist, Breaking Bad, ne vem, aj to bilo v Sloveniji. To je bilo še preden sva imela otroke, s Tomom sva gledala tist, zdaj pa tale, ne, in tukaj je, ne, ona je odvetnica in law school, ne, in ima svoje študente in, Marija, kako znajo to vse zaplest in ne morem nehati, zdaj ne vem, kva naredila. Tom je danes prišel nazaj, bo moral on, verjetno bo imel domačo nalogo, da bo pogledal tiste, kar sem jih jaz že videla, tako da pa naprej lahko skupaj gledamo. A vam povem, kako se konča? Ne! Čeprav, se moram reči tako, ne, se skozi tako zapletajo, da niti ne moreš, ne, če bi mi povedal, ne bi verjetno nič izgubila, zato ker je tako, ker že misliš, da so razpletali, pa je pol spet nekaj novega, super je, no.
Uživam, res. Mene je moja gospa tudi prisila, da sem jo gledal. Vseh 6 sezon. Ne, sam pa po ta prvi sem potegnil črto. A res? No, sej, mislim, bom videla, kaj bo Tom rekel. Ne. Jaz mislim, ker sem bila še, to je bilo še v Sloveniji, ne se mi zdi, kaj je bilo, ja, seveda, Ally McBeal, Ja. To sem imela ful rada, to je bilo super. Rada imam te odvetniške in take stvari, ampak moram reči, da zadnje čase pač med delom pa otroci, družino, pa mečkan časa z možem ni kaj dost, ne, da bi kaj delala. Ampak zdaj, se pravi, sam še par izpitev ocenim, pa sem pa svobodna ptička. No, ampak bom vse 6 sezon pogledala. No, to me zanima, ker področje, s katerim se ukvarjate, se mi zdi, je precej aktualno za današnje dni. Ali sodelujete kaj, pa ne samo za današnje dni, ampak tako, res aktualna tema. A sodelujete, ste povezani kaj v kakšni obliki tudi slovensko raziskovalno sceno? A kdo potrka na vaša vrata po sodelovanju, želje, kaj po takšnega? Ja, ne? Veste kaj, in en članek sem napisala Slovenci in je bila super izkušnja in tudi članek je dobro plasiran in bran in citiran. Težava je bolj pri meni, ker sem toliko zaposlena in bom rekla tako, raziskovanje ni moja strast. Jaz zelo rada predavam in delam s študenti, zelo rada delam coaching in poskušam čim več prostora temu nameniti, tako da za raziskave pač delam par projektov, ampak nisem tako produktivna kot veliko drugih ljudi, katerim je to res v veselje in ker je to center njihove identitete. Tako da sem veliko manj povezana s slovensko raziskovalno sceno, kot bi lahko bila, če bi hotla, ali pa če bi bila bolj odzivna. Slovenija ima krasne raziskovalce in tudi prav na tem področju in se vidimo včasih na konferencah in vidim njihove članke in tako naprej, ampak se pravim, jaz kar mal poskušam tudi zaradi svojega work-life balance omejiti svojo upletenost. Tako. Ja, Kaj? A boš? Ne bom si odpustil. Ja, bom šel tja, ne bom si odpustil, če vas nam vprašam. Ja. A je bilo težko biti hči velikega Mita Trefalta? Meni je bilo lepo. Meni je bilo lepo in jaz bi bila zelo vesela, če bi še naprej lahko bila njegova hči, Seveda je, zmeri, jaz ne vem, kako bi bilo, če ne bi bila, Mislim, mene ne bi bilo, kar je pol zelo težko si predstavljati. Vsaka družina ima pozitivne in težke izkušnje, sigurno. Moja družina, se po moje res nimamo kaj pritoževati, Mi smo imeli krasno otroštvo in čudovita starša in mami, hvala Bogu, še imamo, in oče žal ne več, ampak jaz ne bi zamenjala za nič na svetu, Mislim, hvala za tole, priznam trda, da nisem preživel tazga odgovora, ker sem cikal seveda bolj na to, da je na priimk, ker na začetku ste seveda lepo povedali, vso to
ikonično 4-pelesno deklico razvedrilnega programa. Ne? In ime Mita Trefalta v najinih pogovorih z Natašo velikrat pade ven kot človek, ki je postavljal standarde nasploh v televizijski produkciji, še preden, oziroma na katerega se velikrat sklicujejo, čez tako kot ko je pa Mito Trefalt delal, ne, bi morali pa tudi danes delati. V smislu analize oddaj, pogovorov z ustvarjalci, da se vedno poskušaš izboljšati. Mogoče sem zdaj potem je pa to tudi neka moja travma, ne, ker jaz pa pač tudi delim priimek z mojim očetom in sva pol tudi oba nekako v medijih delala. Ne. Mogoče moram drugače vprašati. Kdaj ste nehali biti hčerka Mita Trefalta in ste postali Špela Trefalt? Mislim, jaz sem razmeril oboje. Ne? Zdaj, če mislite, kako so drugi ljudje me videli, hvala. To pa jaz ne vem. To je pač stvar vsakega posameznika. In glejte, seveda, ko sem začela delati druge stvari, izven televizije, tam je bilo manj tega občutka, ali pa da bi ljudje mislili, da bi bila to prva misel. Ampak, gledajte, kaj pa češ, tako je. Ne? To je pač, če nekdo si ustvari ime in renome, ljudje pač povezujejo s tem, in nekako, kaj pa vem, danes se mi zdi, da tukaj pač se to... Več kot dovolj, ne, sej, končni fazi, otrok ni otrok ni kriv za priimek, ki ga ima, ne. Če pa končaš v isti profesiji, oziroma delaš v isti profesiji, ki tvoj starš pa to potegne par stvari zraven. No, ampak pač sam, zanimalo me je, ker se Slovenija kukre mejhna, se pa vendarle ne zgodi velikrat, ne, tako da razen mogoče, ker smo glih po odvetnikih, ne, odvetniki imajo to oče, sin, ne, oziroma oče, otrok. Ja, pa zobozdravniki, pa mislim, pač sej, jaz danes gledam, ko pomagam svojim študentkam, ko se odpravljajo, ko končujejo, pa ko se odločajo, kaj bojo delale. To je pač tako je življenje. Ne? Mi smo najbolj, vsi ljudje, najbolj nam je poznano tisto, kar naši starši delajo. Ne? In tako kot je meni takrat, ko sem prebrala članku Glas, za delo v Human Resource Management, jaz nisem vedela, da to sploh obstaja. Ne? Eni ljudje so veliko bolj razgledani v tem pogledu, in imajo mogoče, pač moja oba starša sta delala na televiziji, mama je bila režiserka in oče pač vse to, kar je on delal. Tako da jaz sem imela zelo dober, pa jaz sem tudi delala na televiziji, tako da jaz sem imela zelo dober vpogled v to, kaj drugega pa praktično nič. Moja sestra, starejša sestra je bila stevardesa, moj brat takrat v bistvu, mogoče je že delal za to agencijo, kjer dela, ampak nekako jaz nisem imela vpogleda v nobene druge karijere. In tudi zdaj vidim, moje študentke najbolj seveda, logično, poznajo delo, ki ga upravljajo njihovi starši. Če ima ona mamo, ki dela v marketingu, pol si najlažje predstavlja, kako bi ona delala v marketingu. In tega je ogromno. To je v bistvu čisto normalno, se mi zdi, zaradi tega, ker tudi to je jasno, zdaj empirično in iz raziskav, da najbolj nas začnejo stvari veseliti, ki jih bolj poznamo. Težko si ti strastno zaprisežen za nekaj, kar komi poznaš. Tako da se veliko lažje zgodi to, da se res začneš zanimati za poklic, ki ga pač poznaš. Zdaj, če sta to tvoja starša ali eno tvojih staršev, ali je to tvoj starejši brat ali teta ali stric ali ne vem, najljubši profesor, to je pač malo stvar naključja, ampak starši sigurno
igrajo veliko vlogo, tako da mislim, da je tega, da otroci delajo tisto, kar delajo starši, veliko več, kot je na prvi pogled videti, ne? Zato, ker pač večina poklicev nima take prisotnosti, a ne, da zdaj bilo zelo enostavno videti, da je, ne vem, oče projektni vodja in sin tudi, ne. Vprašanje imam še eno na medije, pa verjetno Aljaž počasi postava piko v tokratnemu pogovoru. Omenili ste prej, da nimate televizije, no, v tretjem štuku, pa ob petkih zvečer. A je kakšen poseben razlog, zanima me vaša namreč medijska dieta, je kakšen poseben razlog, da televizije ni, da ne gledate, in tudi malo me zanima, koliko ste v tem pogledu še kaj povezani, ali pa koliko veste, kaj se dogaja v Sloveniji, koliko spremljate, kaj delamo v Sloveniji na tem področju. Absolutno ne spremljam, kaj se dogaja v Sloveniji. Volitve smo imeli. Ja. Še enkrat, prosim. Volitve smo imeli. Ja, to vem. Volila nisem, čeprav papir sem dobila, ampak nisem volila, ker nimam časa se razgledati. Okay. Imamo tlele v Ameriki, jaz sem zdaj dvojna državljanka, ne, tako da tukaj tudi bolam lahko in imam že s tem preveč dela, ne, da tle vem, kako in kaj. No, ampak razlog za odnos do televizije ali pa medijev nasploh. Ja. Televizije nimamo v svojih bivalnih prostorih zaradi otrok. Zaradi tega, ker sva s Tomom mnenja, ne, da je pač zelo hiter, to potem postane edina stvar in hitro in enostavno in potem ni več, zdaj sva pa Nataša zgubila. Kar naprej, bo že prišla nazaj. Da pač potem ni družinskih pogovorov in iger in teh stvari. Ne? Mi dva imava dve hčerke, ki sta obe zelo kreativne in zanimive in vse sorte in to sva namerno tako delala, ne? Da pač nimata enega tacga izhoda, kjer pač lahko sam prižgeš televizijo, pa je za vse poskrbljeno. Sicer pa tudi, bom rekla, zelo sem na dieti, a ne, kar se tiče medijev, zaradi tega, ker je pač, mislim, svet je grozen zdajle, ne, in jaz sem človek, ki me to strašno razruka, ne, in že brati novice je naporno in me lahko za cel dan sesuje, ne? Ker imam pač tak poklic, da večino časa moram sama sebe disciplinirati. Ne? Razen, kadar sem na predavanjih, pač v razredu, je moj čas moj in jaz moram poskrbeti za to, da stvari naredim, in če sem raztresena ali pa pretresena, težko to dosežem, ne? Že brez tega težko to dosežem. Če sem pa pretresena, pa še bolj. Tako da se res, bom rekla, zelo v majhnih dozah si dovolim medije, kar se tiče informacijskih medijev. Zabavno pa, mislim, kolikor si lahko časa vzamem, ne. Se pravim, takole, ko me nekaj tako potegne, kot me zdaj ta How to Get Away with Murder, pol nekako kar najdem čas, ne, ampak večinoma pa res zelo malo, no. No, ampak vendarle, ne, pač v tistih dozicah, ki pa si jih dovolite, kaj je doktorica Špela Trefalt bere, ne vem, najbrž med hrano ni prav brati, ne, ampak kadar si dovolite branje medijev ali pa bodisi so to strokovna literatura, kaj so tisti 3 appi ali pa spletne strani, ki jih odprete, ko se informirate? Zelo rada berem Atlantic, ampak moram reči, da ponavadi se preneham, pridem do konca članka, ker so zelo dolgi tisti članki, ne? Ampak oni obdelujejo in teme in na način, ki meni zelo paše. Na New York Times sem naročena, ne, berem virtualno, ampak ne prav veliko. Preberem tiste naslove, ne, ki jih dobim vsako jutro.
pa že kar bolj ne. Berem pa ogromno, ne, knjige. Jaz niti enega podcasta ne spremljam redno, imam sicer par takih kot recimo TED Business, pa tako kolegi, ki smo skupaj na doktoratu bili, zdaj delajo, pa kakšne vedenjske raziskave pa to. Ampak knjige berem pa približno eno na teden, no, če ne več, ne, in uživam in to pa leposlovje, poezijo, pa zelo velik non-fiction, ne, se pravi, ne vem, kako se reče po naše temu. Jaz tudi ne. Ja, ampak skratka, knjige, informativne knjige, ne. Mene najbolj zanima pač to, kako ljudje funkcioniramo in na to temo berem zelo veliko. A sva pri koncu je čas za zanimivost? Nekako enako vprašanje vsem, da z nami delijo kakšno zgodbo, zanimivost, priporočilo, nekaj, za kar ocenijo ali da veliko ljudi ne ve, pa bi jih znalo zanimati. Ja, eno priporočilo bo to, bolj kot zanimivost mogoče. V zadnjem času sem kot del, bom rekla, dodatnega izobraževanja za svojo coaching prakso, sem prebrala eno serijo knjig, ki jih je napisala Nancy Kline. In bottom line je ta. Svet bi bil drugačen, veliko boljši, če bi si medsebojno obljubili, da se ne bomo prekinjali. In da bomo do konca poslušali, ko nam nekdo nekaj pripoveduje, in s tem pomagali temu človeku premisliti stvari. In dejansko, ko to naredim, ne, ali s svojimi strankami v coachingu, ali pa tudi v pogovoru tako, ne, bolj neformalnem, je to nekaj res nenavadnega. Poanta je v tem, ali pa pomembno je, da to eksplicitno rečemo, a ne? Prosim, povej mi, kaj misliš, obljubim, da te ne bom prekinila. In poskusite, boste videli, kaj se zgodi. Doktorica Špela Trefalt, jaz upam, da midva z Natašo nisva vas preveč prekinila v tem pogovoru. Hvala, da ste si vzeli čas za naju, za najine poslušalce in zdaj gledalce. Upam, da vam ni bilo preveč dolg čas. In pa vso srečo, ne, na tisti, čez lužo, ali kako je že ta novinarski kliše, ki ga tako radi uporabljamo, ne, na tej strani. Hvala lepa, Aljaž in Nataša. Prav prijetno je bilo in veselje mi je bilo, da smo se lahko povezali.